Da se vidi, da so ekipe vložile zelo veliko truda v pripravo projektov. A so posredovanimi projekti dosegla pričakovanja komisije? Torej, lep pozdrav v imenu komisije. Z nami je Andreja Štrač iz Zavoda za varstvo narave, Franci Dovč iz Eko šole, Megida Turk iz Telekoma in jaz, Darko Federik. En aplavz za vse. Tukaj pogledali v 3-4 minutah, zato se je komisija vzela en popoldne časa. Absolutno so nas navdušili, mi smo nekako z enim dvomom jim to nalogo postavili, z dvomom v smislu, ali bodo zmogli, ali bo najprej dovolj časa, pa tudi ali je to za 6-7-8 razred, ali smemo to od njih zahtevati, ampak so nas absolutno pozitivno presenetili. Tako da predlagam, da zdaj še enkrat vsi skupaj njihovim mentorjem in njim samim zaplostamo. Bravo! Morda samo preden pojasnim nalogo komisije, še en predlog. Dejansko so te naloge, tako kot ste rekli, na nivoju srednješolskih seminarskih nalog, ali pa morda celo že kakšne manj uspešne diplomske naloge in apeliram na mentorje, nič ne bo na dolga, če bo kakšna petica ali pa če bodo kar učenci dobili petice pri naravoslovju za to, kar so opravili. Absolutno bi se pravili. Bravo, gospod Petrič dobija za petice! Ta uvod sem naredil zato, da bom lažje pojasnil našo nalogo. Mi seveda nismo podeljevali petic, najprej ne zato, ker smo se odločili, da bodo ocene 1-3. Tudi nismo dali vsem 3, ker smo preprosto, ker je to ena dodatna naloga, ki odloča v primeru neodločenega izida v tistem delu državnega kviza. Zato smo bili zelo, zelo strogi. Ocenjevali pa smo 3 vidike teh nalog, ki sicer oblikovno, tako bi rekli, umetniški vtis, oziroma estetski vides. Potem smo ocenjevali kvaliteto z vsebinskega vidika in pa lastno ustvarjalnost, oziroma neko ustvarjalnost in tudi ta lokalno noto. In smo nalogam podali 3, 2 ali 1 točko, ampak še enkrat, tudi tiste, ki smo jim pač po neki metodi prisilne porazdelitve teh točk dali 1 točko, so tudi temu tudi tisti odlično opravili nalogam. Aha, no, potem pa najbolje, da kar povemo,